Zdravo, zdravo, si skupaj, Germo YouTube. To ni ta pravi intro. To še moramo pogruntat, kako bom zdaj intro v slovenščini delal. Niso fake news. Germo gre na slovenščino, sem ponosen Slovenc. No, slovenščino. Savinščino. Okej, ker sem Savinc. Pa Savinci me škrti, baje. Baje. Ne no, vi ste odzeno prej Germa Gang, to sem jaz določil, idejo sta mi dala Nace pa Gal na streamu. In ja, Germa Gang, naredili smo Discord, link v opisu, upam, da se nam pridružite. Zaenkrat imamo 12 članov. Hej, to je kar redo. Ne se pozabiti, naj pozabiti lajka, če ste navdušeni na tem, da bo Germa slovenščini, a ne? Slovenščini, kako hočete temu reči. In ja, naročite se, ker nočete zgrešiti video, legendarni bojo, a ne? Tako so bili vsi videi do zdaj. In ja, bomo videli, kako bo zdaj to šlo v slovenščini. By the way, napište spodaj ideje za intro.